so se vsi piščanci tukaj izvalili? Ja, vsi so se izvalili tule, teli so stari približno 10 dni, tisteli pa 2 do 3 dni. Katere vrste ptic pa imate tukaj? Tole so piščanci, navadne kokoške, v zgornjih bokcih so pa prepelice. Koliko je pa tukaj temperatura, ki meni je ful vroče? Ja, približno 26 stopinj je v prostoru, vse ptice imajo pa še dodatno grelno lučko, tako da grejo lahko še namečkano bolj topleje. Sam, zakaj se pa pol stiskajo, če že tako tako toplo? Ptice imajo zelo visoko telesno temperaturo. Njihova običajna telesna temperatura je od 40 do 42 stopinj Celzija. Skupaj so pa tudi zato, ker se v skupini počutijo bolj varne. Koliko časa se pa ptice valijo? Valijo se 18 do 20 dni, odvisno od vrste. Se pravi, piščanci 20 dni, prepelice 18 dni, potem pa še 2 dni traja, da zlezejo iz jajca, temu pa rečemo, da se izvalijo. Ne? Kako pa skrbite za jajca, ko se valijo? Tukaj le noter je valilnik. Noter so jajca, ki jih vsake 2 dni ustavljamo in potem tudi vsake 2 dni se izvaljujejo piščanci. Po 20 dneh v valilniku, jajca prestavimo pa v izvalilnik. V valilniku pa računalniško se premika enkrat levo, enkrat desno, vsake pol ure, tako kot tudi mama kokoška, ko čepi na gnezdu, mečkam z nogam pobrca, da se jajca pomešajo oziroma malo premaknejo. Kaj pa naredite z piščančki, ko se izvalijo? Iz valilnika prestavimo jajca v izvalilnik, to je pa tukaj le spodaj, in v roku 2 dneh se v izvalilniku iz jajci izvalijo piščanci. Je pa razlika med valilnikom in izvalilnikom, predvsem v temperaturi in pa količini vlage. Zakaj imajo pa jajce gor nekaj napisan? Gor imajo pa napisane številke in to je datum, kdaj je bil jajc ustavljen v valilnik, da potem vemo, kdaj pride v izvalilnik oziroma kdaj se bo piščanec predvidoma izvalil. Na kaj pa mi moramo paziti, ko jih prenašamo? Previdno jih ujameta v roke in jih odneseta tjale v boks k pol bratem in pol sestram. Evo, bomo zdaj dali še malo hrane. Jakob, vzemi posodico. Najca, boš ti pripravil? Ja. Pa kar čist do vrha damo, ker veliko pojejo. Pa lepo nazaj. Pa preč od vode, ne zraven vode, ker drugače gre hrana v vodo, pa potem se voda umaže. Poglej, kako so radovedne. Takoj so prišle pogledati, kaj so dobile. Tole je pa še predstavitev nekaterih jajc. Nekateri so od ptice, drugi od plazilcev. Pa če takole na hitrico malo pogledamo, katero vam je najbolj zanimivo? To tisto, to veliko. To največje, čigavo je največje? Nojovo. Od noja jajce, ja? Pa če ga zdajle samo. Prej smo spoznavali kokošja jajca. Kolikokrat večje je nojevo? 5-krat. 10-krat. Še več? 20-krat. 20-krat, ja. No, zdaj smo videli, kako pridejo na svet piščanci, tule je pa še za konec ena zanimivost. Tudi živali, ki se izvalijo iz jajca. Kaj misli, takaj tu notri? Kača. Jemo pogledati. Ne, tega se pa ne bi dotikal. Noter je valilnica za polže, to pomeni, da so tole veliki ahatniki, to je ena največjih vrst polžev. V vlažno šoto izvali samica lahko v enem letu tudi več kot 100 jajc. Potem pa se izvalijo taki majhni polžki in zrastejo vse do te velikosti. A mislite, da so sluzasti? Ja. Celi? Ne. Ne, samo po nogi, a ne? Hišice pa niso sluzaste.